Jaz sem zmeraj bil tenšen hor. Šele pol skozi življenje sem dojel, zakaj. Zakaj? Ker sem imel kronično pomankanje pozornosti v otroštvu. Ne? Vsi, ki si ful želimo neke pozornosti, nam je nekaj manjkalo v življenju, ker noben zdrav, noben čustveno zdrav človek ne bi rabil toliko pozornosti, ker ni to zdrav. Ker to pomeni, če ti zdaj rabiš toliko več, si pol imel, včasih imel toliko manj tega.